Danes v Pomurskem dnevniku. 130 let Soboške bolnišnice. 90 let Soboškega orkestra. Nagrada za človekove pravice. Nova pridobitev na Kamešnici. Vreme jutri bo jasno. Spoštovane gledalke, cenjeni gledalci, lepo pozdravljeni. Splošna bolnišnica Murska Sobota, ki predstavlja osrednjo zdravstveno ustanovo v Pomurski regiji, je pretekli petek obeležila 130. Obletnico delovanja. Ob tej priložnosti so v gledališču Park pripravili osrednjo prireditev, katere se je udeležila tudi predsednica države. Splošna bolnišnica Murska Sobota je minuli petek praznovala visok jubilej 130 let delovanja. V ta namen so v gledališču Park Murska Sobota pripravili osrednjo prireditev, na kateri sta kot govorca nastopila direktor bolnišnice Roman Ladislav Ratkaj in predsednica Republike Slovenije Nataša Pirc-Musar. Za vami je 130 let razvoja regionalne splošne bolnišnice v javni zdravstveni mreži, ki je v svojo strategijo do leta 2030 zapisala, da želi postati najuspešnejša regionalna bolnišnica v Sloveniji z občutkom za paciente in pripadnimi zaposlenimi. Danes skoraj 1200 zaposlenih v splošni bolnišnici Murska Sobota, prebivalcem Pomurja in širšega okolja, nudi razvejano zdravstveno oskrbo. Zato naj vam najprej čestitam za dolgoletno, dobro opravljeno delo in številne ozdravljene in zadovoljne paciente. Jaz vam še enkrat vsem izrekam hvaležnost in pohvale za opravljeno delo. Ni lahko voditi bolnišnico, to mi bo gospod direktor verjetno zelo hitro pritrdil. Obeleženju te visoke obletnice so dodali tudi kratek film in dobrodelno noto, saj so ob priložnosti zbirali sredstva za nakup koronografa. Že po 20 letih delovanja se je izkazalo, da je bolnišnica za potrebe okolja premajhna. Tako se je začela vztrajno širiti in nuditi vedno več storitev, dokler se ni popolnoma preselila na današnjo lokacijo v Rakičano. Po besedah direktorja splošne bolnišnice Murska Sobota Romana Ladislava Ratkaja je bolnišnica temeljna zdravstvena ustanova v severovzhodnem delu Slovenije. Poleg najvišjega nivoja zdravljenja je pomembno zasledovati vrhunskost v odnosu do zaposlenih. Vsi v bolnišnici se prav dobro zavedamo, da sta temeljit in spoštljiv odnos do pacienta izjemnega pomena. Zato pri nas pacient ni le številka, temveč osebnost, ki mu v najtežjih trenutkih pomagamo ohranjati identiteto in človeško dostojanstvo. Tako, kot smo tudi skozi zgodovino razvijali in krepili identiteto splošne bolnišnice Murska Sobota kot osrednje zdravstvene ustanove v Pomurju. Naša bolnišnica ni le osrednja institucija na področju zdravstva, pač pa tudi širše. Z podjetniškega zornega kota gre za veliko podjetje, eno največjih v Pomurju, ki danes zaposluje 1225 ljudi. Direktor Ratka je iz rok podpredsednika Zbornice zdravstvene in babiške nege Slovenije Janeza Kramarja prejel tudi zahvalno plaketo. Iskrene čestitke strani naše organizacije Zbornice zdravstvene in babiške nege Slovenije. Seveda tak čestitljiv jubilej in pa vaša skrbnost in predanost pacijentom pre nas ni ostala neopažena, zato vam danes v svojem imenu, imenu predsednice in v imenu vseh skoraj 17.000 članov naše organizacije izrekam prav posebno priznanje in še enkrat iskrene čestitke. Predsednica države pa je vsem zbranim ob koncu prireditve že zaželela vse dobro ob prihajajočih praznikih. Pa dajmo končati malce bolj veselo, prazniki se bližajo. Jaz sem vsem želim en lep in miren Božič. En lep in vesel skok v leto 2024. Naj bo to leto, tudi leto solidarnosti. Veste, zame je solidarnost beseda leta 2023. Želim si tudi, da bi se individualizem in egoizem bolj umaknil našemu kolektivnemu duhu skupnosti. Namreč samo v skupnosti bomo kot narod, kot država lahko dosegli tisto, kar si želimo in ne nazadnje tudi zaslužimo. Hvala lepa in srečno. Program je povezoval znani radijec in televizijec Boštjan Romih, v kulturnem programu pa je nastopila glasbena skupina Jazzva.
Pihalni orkester Murska Sobota letos praznuje 90 let delovanja, zato je bil nedeljski božično-novoletni koncert še toliko bolj poseben. Poglejmo si, kako je bilo. Pihalni orkester Murska Sobota je minulo nedeljo popoldne obeležil izjemno pomemben jubilej 90 let delovanja. V tej častitljivi obletnici so pripravili spektakularen božično-novoletni koncert, ki je navdušil poslušalce v telovadici osnovne šole 1 Murska Sobota. Prva posebnost večera je bila menjava dirigenta Simona Novaka. Dirigentsko palico je po 20 letih predal novemu vodji Simonu Sobočanu. Pravkar smo bili priča še enemu zgodovinskemu dogodku z vodenjem pihalnega orkestra v prvi skladbi obletnica Alojza Krajnčana se po 20 letih zdaj pred občinstvom poslavlja Simon Novak. Ob tej priložnosti pa se Simonu najlepše zahvaljujemo za vsa leta neumornega dela, za lepe in nepozabne trenutke. Simon Novak bo sedaj predal simbolično virtualno dirigentsko palico našemu novemu dirigentu Simonu Sobočanu. Torej, Simonu, evo, to je najlepša primopredaja brez dirigentske palice. 32-letni magister klarineta, doma je iz Lendave. Pihalnemu orkestru Murska Sobota je čestital tudi župan mestne občine Murska Sobota Damjan Anžel. Z veseljem v naši občini vsako leto pričakujemo tradicionalni novoletni koncert Pihalnega orkestra Murska Sobota. Leto še prav posebej se orkester obeležuje zavidanja vreden jubilej. Nešteto je dogodkov in prireditev, ki ste jim, spoštovane glasbenice in glasbeniki, svojim sodelovanjem dali prav poseben pečat. Nekdanjim in sedanjim članom Pihalnega orkestra Murska Sobota se najlepše zahvaljujem za odlično sodelovanje tudi na številnih občinskih prireditvah. Iskreno vam čestitam ob 90. obletnici delovanja in želim veliko uspeha in glasbenih užitkov tudi v prihodnje. Ob 90. obletnici Pihalnega orkestra Murska Sobota pa se je na odru glasbenikom pridružil tudi gost večera Dejan Vunjak. Dobar večer, dragi moji. Se imamo lušno, se imamo lepo. Dejmo, prosim, en aplavz za Pihalni orkestr Murska Sobota. Jaz moram reči, da sem izredno vesel, da bomo danes eno skupaj ušpičili. Pa prosim, en aplavz za harmonikašico, za našo Evo. Tako da, ekipa, a smo? Da vam razveselimo, paste zdaj. Želim si, da bodjem vi zaspaj. Želim si, da poljubljam novi dal. Želim si, tisto sto stvari, Občinstvo je tako bilo priča čarobnemu večeru glasbe, kjer je Pihalni orkester Murska Sobota pokazal svojo izjemno glasbeno spretnost in predanost umetnosti. Tako so se na odru združili izkušeni in mladi glasbeniki ter skupaj ustvarili nepozaben glasbeni dogodek. Predsednica Republike Slovenije Nataša Pirc-Musar je ob dnevu človekovih pravic, ki ga na svetu obeležujemo 10. decembra, priredila slovesnost, na kateri je prvič podelila priznanje predsednice Republike Slovenije za delo na področju človekovih pravic. Tokrat ga je prejela Katarina Bervar Sternad. Poglejmo si, kaj sta povedali predsednica in prejemnica nagrade. Verjemite mi, da mi je res v izjemno veselje, da danes prvič kot predsednica Republike Slovenije in tudi sicer prvič v predsedniški palači podeljujem priznanje predsednice Republike za delo na področju temeljnih človekovih pravic. Še zlasti v času, v katerem smo, ko se srečujemo s številnimi izzivi na področju varovanja človekovih pravic, se mi zdi to pomemben prispevek k pozivanju, k krepitvi družbene zavesti o pomenu varovanja človekovih pravic, ki so ključne za ohranjanje in utrjevanje demokracije, pravičnosti, stabilnosti, napredka in miru v svetu. Naj bo naša zaveza k krepitvi spoštovanja človekovih pravic tudi s podelitvijo prvega priznanja predsednice Republike gonilna sila za ustvarjanje boljšega in pravičnejšega jutrišnjega dne. Z vsem srcem sprejemam in se zahvaljujem za podeljeno priznanje. Sprejemam ga kot priznanje vsem, ki v nevladnem sektorju delamo za večje spoštovanje človekovih pravic v tej družbi. Še posebno čast pa čutim, ker gre za prvo tovrstno priznanje
in se obeležuje tudi 75. obletnica Splošne deklaracije človekovih pravic. V času, ko se poskuša spodkopavati pomen našega dela, prispevek, ki ga nevladne organizacije v tej družbi brez dvoma imamo, je to priznanje še toliko bolj dobrodošlo. Jaz verjamem, da danes tu prisotni to nosimo v sebi, a naša naloga je, da to v čim večji meri prenesemo v svet okoli nas. Hvala vsem, ki ste z menoj na tej poti in blizu mojemu srcu. Na Soboškem jezeru se obeta nov vadbeni potapljaški center Murska Sobota. Več pa v novici. Mitja Slavinec, predsednik Slovenske potapljaške zveze in potapljaškega društva Murska Sobota, je na svojem družabnem omrežju objavil posnetek vaje na Soboškem jezeru. Kot je zapisal, so v soboto 9. decembra soboški povodni reševalci v Soboškem jezeru izvedli vajo, med katero so iz vode prinesli simbolni temeljni kamen za predviden nov reševalni center. Leta 1973 je nekaj pomurskih potapljačev pravilo potapljaške tečaje in pri gasilskem društvu Murska Sobota je bila ustanovljena prva enota za podvodno reševanje v Sloveniji. 50 let od začetka potapljanja v Pomurju so letos poleti na Soboškem jezeru že obeležili z vajo celotnega sestava podvodne reševalne službe Slovenije. Potapljaško društvo Murska Sobota je med tem postalo največje potapljaško društvo v Sloveniji, katerega potapljači so med številnimi reševalnimi akcijami rešili tudi dve življenji, izšolali 300 potapljačev in podelili skoraj 1000 potapljaških izkaznic. Kot so povedali na društvu, reševalno plovilo hranijo na lokaciji, ki izven delovnega časa ni dostopna, to pa je v primeru urgence povsem neprimerno. Reševalni kombi pa se nahaja kar v garaži enega od njihovih članov. Ideja o gradnji je stara že nekaj let, saj je bil projekt v proračun mestne občine Murska Sobota prvič umeščen pred 3 leti. Po besedah Slavinca bo reševalni center zgrajen v okviru mestne občine Murska Sobota, strokovna partnerja v projektu pa sta potapljaško društvo Murska Sobota in Slovenska potapljaška zveza. Projekt bo za gradnjo v obeh fazah namenjenih okrog 300 tisoč evrov, še dodaja Slavinec. Sedaj pa še preverimo, kakšno vreme nas čaka ta teden. Danes smo imeli v naših krajih pretežno jasen dan. V Murski Soboti in v Lendavi je bilo opoldne namerenih -1, v Krajinskem parku Goričko 4 in Radencih 0 stopinj Celzija. Jutri bo jasno, po nekaterih nižinah bo kar dolgotrajna megla. Najnižje jutrne temperature bodo od -5 do -1, ob morju okoli 2, najviše dnevne v krajih z dolgotrajno meglo od 1 do 5, v krajih s sončnim vremenom pa od 7 do 13 stopinj Celzija. Najnižje jutrnje temperature v severovzhodni Sloveniji, v Murski Soboti in v Mariboru se bodo gibale od -4 do -1, po dnevi med 7 in 9 stopinj Celzija. V sredo bo zmerno do pretežno oblačno, zjutraj in dopoldne bo marsikje po nižinah megla. V višjih legah se bo nekoliko ohladilo. V četrtek bo zmerno, občasno pretežno oblačno. Ponekod bo zapihal jugozahodni veter. Temperature v naših krajih bodo zjutraj od -4 do 1, čez dan od 5 do 9 stopinj Celzija. Toliko za danes v Pomurskem dnevniku. Več informacij o dogajanju v Pomurju pa najdete na naši spletni strani www.tvideja.si. Hvala za vašo pozornost in lep pozdrav do prihodnjič.